Mali avto v prodajnem salonu pogosto predstavlja ponudbo za tiste, ki ne zmorejo podpisati pogodbe o nakupu večjega, dražjega avta. A ni vedno tako, sploh pa ne v primeru najmanjšega Audija. To je tisti avto, ki mnogokrat ponudi več užitka v vožnji kot pa prvi avto pri hiši. Tako je bilo že doslej. Odslej bo to držalo še toliko bolj, torej kot pribito, privijačeno in privarjeno. A začelo se bo s pogledom. In glede oblike si ocenjevalci nismo bili složni. Bilo je nekaj navdušenja in nekaj kritik, a po črto drži, da nastopaško-tehnicističen audijovski dizajn več teje pri bolj bahavih avtih. Pri takšnih malčkih pa je bolj pomembno, koliko so všeč nam in ne koliko drugim. Hkrati je tudi bolj pomembno, kako dobro sedimo, kako intuitivno je vse skupaj oziroma kako prijetno se počutimo za volanom. Saj ne, da prostor ne bi bil pomemben, a takšnega Audija v salonu pač ne greš premeriti z metrom v rokah. Glede notranjosti morda samo še to. Ne bodite pretirano šparovni glede dodatne opreme. CarPlaya recimo v kombinaciji s cenejšim multimedijskim sistemom ne boste dobili. Brez CarPlaya pa lahko ta hip pozabite na glasovno upravljanje. Audi pač tega v slovenščini ne ponuja, kljub tipki na volanu. A kakorkoli, lahko ga še tako dolgo ocenjujete v prodajnem salonu, bistva malega Audija ne boste doumeli, dokler ga ne zapeljete. Oziroma, dokler ga ne zapeljete hitro in po ovinkih. Prvi wow je povezan z besedo lahkoten, izredno lahkoten. Drugi pravi, da je Audi A1 izredno natančen v ovinku. Tretjič, A1 je stabilen, predvsem pa ga voznik ves čas lahko zelo čuti. In tak karakter nam Audi ponuja tudi v nečem, kar v sebi nosi majhen literski trivalni mlinček. In ja, saj vemo, da slabo pojemo na čemu, kar je bilo v resnici narejeno za preprosto vožnjo po mestnih opravkih. A verjemite, mali A1 ponuja precej več.